Želite dostavo svežih robid v Ljubljani? Ni problema. V sezoni od 10. julija pa nekje do 15. avgusta vsak dan dostavljamo sveže nabrane robide na vaš dom. Vedno jih zjutraj naberemo in popoldan so že pri vas. Robide iz tega nasada so ekološke, tretirane samo z konjskim gnojem in rjavimi morskimi algami, tako da bolj naravne ne morejo biti. Dostavljamo jih dobesedno vsak dan. Po predhodnem naročilu. Naročilo lahko oddate na Facebook strani Robide, tako da nam pišete sporočilo za želeno količino, naslovom za dostavo in telefonsko številko, na kateri ste dosegljivi. Povezavo do Facebook strani Robide najdete v opisu tega videa, to pomeni takoj pod videom, kakor tudi povezavo do spletne strani robide.si, kjer najdete vse informacije v zvezi z robidami.